Nekdanji predsednik SD-ja Borut Pahor se je o podpori pri kandidaturi za predsednika države danes pogovarjal s prvakom Desusa Karlom Erjavcem, vendar po srečanju izjav nista dajala. Pahor si želi podpore Desusa, ki pa pri naklonjenosti kandidaturam ni enoten. Del članstva se namreč nagiba k Pahorju, del pa k aktualnemu predsedniku Danilu Türku. Zdaj so tudi uradno znana prva slovenska veleposlaništva, ki bodo zaprla svoja vrata. To so veleposlaništva v Lizboni, Stockholmu, Helsinkih in Dublinu. Razlog je varčevanje. V zapiranju teh veleposlaništev se je govorilo že dalj časa, novico pa je potrdil minister Erjavec šele včeraj, čeprav je vlada sprejela sklep že pred dobrim tednom. Zaradi finančnih razlogov bo vlada zaprla tudi generalni konzulat v New Yorku in konzulat v Düsseldorfu. Okoli 10 je neznanec oropal poslovalnico Gorenjske banke v Stražišču pri Kranju. Ropar je pobegnil z osebnim avtomobilom svetlejše barve z ljubljanskimi registrskimi oznakami. Policija ga še išče in prosi vse, ki bi karkoli vedeli o ropu, naj pokličajo številko 113 ali anonimni telefon. Elektro Maribor je zdravstvenemu domu doktorja Adolfa Drolca doniral 4720 evrov in tako podprl prizadevanje zdravstvenega doma za izgradnjo nujno potrebnega objekta fizikalno in rehabilitacijsko medicino. Ta se zdaj nahaja v neprimernih kletnih prostorih zavoda. Vrednost investicije, ki jo bodo še v tem mesecu predstavili občinam, ustanoviteljicam, je okoli 2 milijona evrov. Objekt bi umestili na dvorišče zdravstvenega doma, če bo šlo vse po načrtih, pa bi se njegova izgradnja lahko končala avgusta prihodnje leto. Mariborske lekarne praznujejo 50 let obstoja. Ob tako visokem jubileju so pripravili vrsto prireditev, na kateri želijo povezati tako mlajšo kot starejšo generacijo. Že jutri bodo na Trgu Svobode izvajali brezplačne meritve glukoze in holesterola v krvi, skupaj z zdravstvenim domom pa bodo obveščali tudi o koristnosti cepljenja proti klopnem meningoencefalitisu. Družili se bodo tudi z Lutkovnim gledališčem in tako pripravili predstavo za otroke ter obiskali starostnike v domu pod Korco. Ob tednu odprtih vrat pa bodo tudi v naslednjem tednu opravljali brezplačne meritve v krvi. Naslednje 3 tedne bo Evropa v znamenju nogometa. Čez nekaj ur se bo začelo 14. evropsko nogometno prvenstvo, ki ga bosta gostili Ukrajina in Poljska. Še pred začetkom je prvenstvo zaznamovalo kup zapletov, od finančnih težav, bojazni, da objekti ne bodo pravočasno pripravljeni, do strahu pred rasizmom in hulikani. A nocoj upajo Poljaki, da bodo prvo besedo vendarle prevzeli nogometaši in navijači. Jutri bo delno jasno s spremenljivo oblačnostjo, čez dan se bodo pojavljale krajevne plohe in nevihte. Lokalno bodo možne tudi močnejše nevihte. Najnižje jutranje temperature bodo od 13 do 18, najvišje dnevne od 22 do 27, v vzhodni Sloveniji do 30 stopinj Celzija. V nedeljo in ponedeljek bo spremenljivo oblačno z občasnimi padavinami, deloma plohami in nevihtami. Več padavin bo v ponedeljek, nekoliko bo hladneje. V dnevniku televizije Maribor ne zamudite. Podjetje Planet Kuhin propadlo, kupci ostali brez njih. Delničarji Nove KBM tudi o razrešnici nadzornemu svetu. V ponedeljek še zadnja odločitev v aferi Pompe. Bodite z nami ob 18.